Kakšno leto zmaja lahko pričakujemo v letu 2024? Darja Furek, danes v naši družbi. Kakšen bo tale zmajček? Nenavaden, bi lahko rekli, ker odpira obdobje 20-letnih velikih sprememb. Torej, zdaj se dejansko začne nova doba. Duhovna, digitalna revolucija in zanimivo, da imamo lesenega zmaja. Nebeško steblo Dža simbolizira nov začetek, prav tako energija zmaja. Drugače pa je zmaj mistik, tako da leta zmaja so vedno nekaj nenavadnega, tudi ekscentričnega, pokažejo se tudi malo drzna. Ampak ja, kakšni novi kulti nastajajo, kultura, umetnost, religiozne zadeve, mistične zadeve. Tako da zelo pestro leto, ki nas bo pa tudi preizkušalo na veliko, ker je lahko polno enih nasprotovanj, tako v nas samih kot zunaj nas. Okay. Kaj je glavna tema leta 2024 zaradi tega zmaja? Jaz bi rekla, vsak pri sebi bo začutil potrebo, da spremeni svoje notranje bistvo. Ne v smislu, da spremeni to, kar je, ampak da se resnično začuti in da se odpre novi duhovni poti. Ker na drugi strani bo tehnologija zelo, zelo močno zaznamovala to leto, tudi zelo napredovala bo digitalizacija, spremembe, finance, na vseh področjih se bo zelo dogajalo in temu se bomo rabili prilagajati. Torej, sprememba. Bolj se bomo prilagodili spremembi, bolj bomo sprejeli nove začetke. Lahkotneje bo šlo, čeprav nam marsikaj ne bo všeč in upori definitivno bodo, ker rabijo biti, rabimo postaviti tist, kar hočemo oziroma česa nočemo. Življenje in leto nas bo preizkušalo. Zdaj, Kitajci res cenijo tega zmaja, a ne? Ja. Predstavlja jim neko obilje, vse posod ga dajo, nameščajo, ta energija zmaja. Zakaj so tako nori na njega? Zakaj je tako oboževan? Ja, zdaj, če pogledamo kitajsko astrologijo 12 živalic, vse najdemo, so neke običajne živali, ki hodijo po zemlji, ki jih vidimo, zmaj je pa posebnež. In je mistik že to, ker je ima res posebno zaščitniško mesto, je zaščitnik. In Kitajci verjamejo, da je cesar naslednik zmaja in da so Kitajci nasledniki zmaja, potomci zmaja, kar je zelo močna povezava in uporabljajo ga predvsem za zaščito. Predstavlja pa tudi obilje. Tako da novo, ker če gledamo zmaj, v letu predstavlja mesec april. To je tudi sprememba v naravi, če pogledamo. Obilje, kreativnost, vse raste, vse brsti. Kada je to neka iskra ustvarjalnosti, ki jo zmaj zaneti. Plus tega nas ščiti. Recimo kitajski zid predstavlja hrbtenico zmaja. Aha, okay. Zelo globoko je vtkano noter. Kaj pa na našem delu, kako pa na našem predelu, tem evropskem, tudi imajo zmaji, povsod so pustili neko sled? Tudi Ljubljana ima zmaja kot zaščitnika, ne? Ampak, če gledamo našo zgodovino, recimo, ne, pa simboliko beli oziroma zeleni Jurij, ne, je prijahal na belem vitezu in je ubil zelenega zmaja, mu je odsekal. Ne, zeleni zmaj pri nas predstavljen z več glavami, živi v jezeru in tale Jurij pride in ga poseka, ga ubije. Ne. In zdaj, kaj je v simboliki? Zeleni Jurij predstavlja, to je tudi pomlad, ampak je vstajenje. Je nov začetek, je hrščanstvo, je začetek nove religije. Medtem, ko zmaj simbolizira poganstvo, staroverstvo, ne, ta stara znanja. In pri nas so verjeli... Se pravi, Jurij odreže stara znanja, ubije staroverstvo, koncept naravnih ritmov? Ja, v bistvu krščanstvo potem dobi moč, ne? In ubije zmaja. Ubije zmaj je zato bil pri nas tretiran kot neko zlo. To je bilo zlo. In potem pride na belem vitezu in ga onemogoči.
Ne? In to je v bistvu simbolika spona krščanstva nad staroverstvom. Se pravi, zmaji so zakoni cool. narave. Ja, zdaj, če tako pogledamo, ja, seveda je ta simbolika ful dobra. Ne? Ker res predstavlja tist, kar mi smo naravo, ne? Cikle. Zeleni zmaj, recimo, ne? Ozvezdje so zvezdje zelenega zmaja, vzhodno so zvezdje. In tudi v Feng Shui imamo na levi strani zelenega zmaja, zaščitnika. Tudi zmaj kot pritok, glavni pritok energije. Ne? Zakaj je zmaj? Ne? Tako da ima veliko, veliko vlogo. Tudi ne vem, če si gledala film Prežeči tiger, skriti zmaj. Ne. Tiger zahod, zmaj vzhod. In tiger predstavlja naša čustva. Tisto, kar je, kar preži na nas, tisto, kar ne kontroliramo. Medtem, ko zmaj na levi predstavlja pa višje duše, duhovnost. Ne? In v bistvu govori o tem, kako nadvladamo te svoje nižje strasti ali posvetna čustva z vrlinami. Kdo bo v letu zmaja 2024 najbolj prosperiral od tega? Komu bo res fajn, ugodno to leto zmaja? Ja, zdaj, če gledamo predvsem, kako se zmaj poklopi z živalicami, ne gledamo na zvezde, torej elementarno, zmaj se poklopi s podgano in opico ne, in zažene eno harmonijo vode, tako da lepo steče. Dobro bo, ne, da res tudi v teh spremembah najdemo prilagodljivost, kar voda simbolizira. In tu nam bo zelo pomoč. Ne. Katera znamenja bodo pa manj navdušena nad letom zmaja? Ja, sami zmaji recimo bodo imeli kar ene lekcije. Ne, in tudi recimo kuški, psi, so skregani z zmajem. Več notranjih pretresov, stresov lahko pričakujejo. Pa tudi narava, ne, zemlja bi lahko dejansko pokazala, da se stresa in pretresa. Se pravi, za zmaje ne bo nič fajn, da je leto zmaja. Vedno, ko pride isto leto, ne, kad mi smo, reče, lej, treba narediti spremembo. Aha. To je odlična priložnost, da nekaj spremenimo pravzaprav. Ne? Da damo stran, kar ne rabimo, da zaženemo nekaj novega. Zdaj zmaj, zmajem, ne zmaj. Je takšen malo čuden odnos, ki si dela probleme sam, tudi, ki jih ni. Ne? In rabi sprostiti predvsem v sebi. Ne? In tudi zmaj je zelo duhoven, je mistik, ampak tudi zna biti aroganten. Ne? A beš? In, ja, ima to napadalnost tudi v sebi. Ne? Sej, včasih to rabimo. Rabimo tudi jezo. Ne? Sej, če pogledamo narava vedno zbrsti čez neko jezo, premik, ki je potrebna, da začne, da seme v bistvu zraste iz zemlje. Zdaj, kovinskega zmajčka smo izbrali za čudovito darilce v temu času. Kovinskega svetlečega zlatega zmaja, kam bi ga ti postavila v letu 2024? Zdaj, glede na to, da je zaščitnik, ne, lahko gledamo splošno. Recimo tam, kjer so, dajmo izbrati recimo zvezdo 5, ki je zelo neugodna in se nahaja na zahodu. Tako, da ga lahko postavimo na zahod, pa tudi trije ubijajoči, ki je taka zelo čudna energija, ne, padejo na jug, tako da lahko bi naredili tako. Postavimo na zahod, gleda recimo na jug, ne, in dobimo dobro zaščito. Lahko pa tudi gua upoštevamo. Ne. Zdaj po gua številih imamo določene smeri, ki so nam ugodne, določene, ki so neugodne. Tu je treba pač malo izračuna narediti, da vidimo, ampak, naprimer, damo na tisto sektor, kjer je neugodno, pa če se poklopi recimo še z neugodno letno zvezdo, je pa to sploh bonus, ne, ker dobimo dvojno zaščito in osebno in letno. Se pravi, zlatega zmaja z namenom potem postavimo, si rekla, ali na zahod, za vse splošno ali pa zračunano število kva oziroma gua. Tako. Tako, tam, kjer so tiste recimo 5 duhcev, 6 ubijajo, to so smeri, ki nam nosijo neugodno energijo in pred tem se želimo zaščititi.
Odlično. Hvala lepa, evo, pripravite se na zmajevsko energijo in še kaj več najdete na klepetobkavi.si, kjer najdete povzetek vsega skupaj, da lahko podelite še s kom.